Ja, tet je vodu. Kar je pa bilo? Poskodi. Zdaj bo malo špat. Pelhan. Volkswagen. Pa dobro, oni so metropa. Kurba, ovinek tam nekaj. Jezus. Pusto tam dele. Tele male stvarce tudi kar grejo. Tati, kjeri so prvič tu, a veš, niso mogli nikjer testirati. Dober. Thank you.
Pa ja tot BMW. Jo, ka volant. Super speciale. Tih ultimer jo je ker. Odbije ti bek. Ne. Pet in šest avto, je. Ford Fiesta. Ova druga delo. Je pa vozit. Tesnilo. Je pa
2 minute čez 12. Je 2 minute čez 12. Če je pusto tam. Pri Hohovskem igrišču. 5 minut, pa še tudi on smira. 6. Sitar. Je trek, je bo letos. Goriva unga. Pa kak je vaš kak teti not ko mi pride? Bratec. Ne. Od porihto ga. Thank you.
V štali noter jih je imel skozi. A tudi je slovensko prvenstvo prijavljenega, pa dal mu je, Slovenci so mu dali avto, a veš, Ikea Sport mu je dal, da vozi celo sezono. A veš, sovoznica rekla, furata pa mu sovoznica reče. Ka? Ja, pa mu sovoznica reče, nič več, fertik. Ja, to so neki ful čudni avti. Ja. Ni, ta zadnja je lada. Ni več. Letos na dirki. A se, aja ne, ni, ločni kar. Vitek, da ne. A to je starček, lega, švaba. Strica je ma bolj tamle. Strica je ma bolj parpelo. Skledar! To je 30 let star avto. Da boš ti dok snima, ti bo 30. To sfuka, je da? Ja, to je, ja. Kaj zajepa? Ja, sem še ne moja, sam te te. Če bo prišlo do tega.